krepko čez 600 konjev, oznaka ta prava. Kva pa fuki šrdeča. Nisem velikrat v vlogu srajco, ne? Danes pa bom, zato ker tako je, le, včeraj je bil dogodek, kjer se je obeležilo 110 let AMZS. Jaz sem bil vabljen, sem z veseljem šel. Tam so se počastili na en način, tudi mojemu atiju. Ko jaz sem včeraj mislil, se bom odpeljal nazaj v Maribor in danes šel na naslednji dogodek, ki je pa povezan z Mercedesom, pa Vranskim tudi, skratka zelo zanimiv bo. Ampak sem bil preutrujen in sem spal v Lukovci. Nijem neš drugega za obleč. Mater je šikam poba. In to je to. Glavna tema Mercedes, na Vranskem avtomobili bojo pa hudi. Kaj se pa lep dan naredil. Vas ludi. Aha, vidiš, eni avtomobili so na poligonu, eni čakajo zunaj, te gre verjetno na cesto. Potem so potem še X-i za na offroad. A sem jaz pravzaprav sploh že povedal, zakaj pri temu dogodku gre? Mislim, poleg tega, da Mercedes prav, pejte se malo pelat na cesto, pa tukaj na poligon tudi. To je dogodek, ki je v osnovi pravzaprav namenjen Mercedesovim kupcem, da jih malo pocrklajo pa pocartajo, Mercedes pripelajo vso svojo ponudbo. In čas, ko so tukaj, ko imajo zaseden ta prostor, pa organizirane te vožnje, valjda izkoristijo tudi zato, da povabijo avtomobilske novinarje. Ja, we prepared. We have some beautiful AMG cars for you. We have the GT63S with 639 horsepower. Evo, črna zver, štiri veliki izpuhi, krepko čez 600 konjev, oznaka ta prava, tudi ona črka S zraven nekaj pomen. Kva pa fuki šrdeča. Saj kar prav, da sem v srački prišel, ne da? Shot, sound check. Zdravo. Zdravo. Ciril me veseli. Ana, zdravo. Enako. Prpni se. Ja. Jaz bom pa to zver za laufo, a prav? Ja. Še ena stvar, v rejs ne smemo dati, ker je takrat stabilizacijska elektronka delno že izklopljena. Pogoj pa je, da nikoli ni, tako da Sport Plus, do tam lahko gremo. Sedež sem si spustil v poden, zato ker če sedim nizko, se za volanom deleč najboljš počutim. Moram pa reči, da že na ogrevalnem krogu dobiš občutek, da je avto zelo težek. Bomo videli, kaj se bo zgodil, ko se bom pelil z njim res hiter. Avto je opremljen z aktivnimi sedeži, veš kaj to pomeni? Zračne blazine v bočni opori se napihujejo pa spuščajo po potrebi. Veš kaj, mislil sem, da bo na progi slabš. Nisem pričakoval take agilnosti. Koliko za recimo e-AMG velja, da pismo velik pa težek si, komforten zlo, ampak pele se pa tudi dobro. Pa veliko carbon fiber je tukaj na armaturki. Dober kombo, čeprav je rdeča je taka, polarizira, ne? Ampak moram reči, da v tem avto mi je kar všeč. Jaz bil sve sivo ali pa črno sprav. Gremo v drug avto. Veš kaj, daj pa ti mene že malo motiš. Na vrsti je E53 AMG, poskočen avto, ampak resnici na ljubo, kljub agilnosti, pa dobro nastavljenemu vzmetenju, nič v primerjavi z GTM, zato ker tist avto je res je brutalen v pospešvanju, pa v generiranju oprijema. No tukaj moram reči, da, pardon, tukaj moram reči, da 53-ka pri oprijemu ne zaostaja veliko. Izkušnja je pa vsem drost drugačna, avto je mnogo tišji, avto je veliko bolj uglajen, ampak si pa predstavljam, da dober lovilc posebej avtocestnih kilometrov. Naslednja vrst A35 AMG, no ta je pa moram priznati spet malo bolj po mojemu vkusu. Meni so mehni pa agilni športni avti, tudi če so veliko manj zmogljivi, vsem bolj všeč kot veliki pa super zmogljivi, zato ker tega pa oni ne znajo. In to je tist, ki meni osebno, ne vem, če je za vse tako vela, prenese v vinkih največ vesela. Lušten, prijetno prdil do zadi. A sem jaz CLS 53 že kdaj pelil? Veš kaj pa ful fajn poslušati, kako se športne note AMG-ev razlikujejo ena od druge, od enega do drugega avtomobila. Čudovito je spremljati različne barve zvokov. Veš kaj da vsi govorijo
enak jezik, ampak z malo drugačnim naglasom. Za konc pa za piko na i spet ste mal AMG. Joj, ko se ta avto lušen pele, no? Dajte mi ga malo več, no. Dajte mi ga za kakšen dan, 2, 3, 4, 5, 27. Najbolj se naredim en recap za na konc. Lušten venček hitrih avtomobilov, AMG GT, brutalen stroj, ampak od vseh, ki sem jih pelil, AE, GT, CLS, sem deleč najbolj užival z AM. Vse to sem tudi pričakoval, zato ker jaz padem, imam fetiš na agilnost pa na lahkotnost. Obnoviti znanje na tak način enkrat, dvakrat na let, mi da zelo veliko, tudi ko vozim pa testiram druge avtomobile. Reference point, a veš, da kaj ti govoriš o BMW M, pol veš, s čem ga primerjaš, pa kakšne so razlike. In če avte voziš pa testiraš dolg časa, se taki občutki pa izkušnje, tudi tiste najmanjše pa drobne, utetovirajo v tvoj možgan in jih, če to redno obnavljaš, nikoli ne pozabiš. In si pol generalno gledano boljši avtomobilski novinar, zato ker bolj veš, o čem govoriš. Takole, sem mislil, da smo z GT-jem zaključili, pa nismo. En tak šikan trojček se bomo šli. To se je zdaj na robe slišal. Kaj sem govoril, da se bomo šli trojčka, ne? Pirmanov Gašpar, Siol, Automoto. Ciril bo lokomotiva. Stari, kako ne, jaz vlak postavil. Stari, zakaj pa je Gašpar? Pa tako kot na iPhoneu. Dej dol. Na Huawei je skoč res. Dejmo to dol, no pa ne moramo se s plastiko okrog voza. Aj pas. No pa da se ne bomo vrteli samo okrog športnih avtov, Mercedes ima tukaj celo floto, tudi Marco Polo ta so pripeljala, veš kjer je to? Lej, to je tale posebna izvedenka V-ja, mislim, da je tako jasno, v kjero smer ciljajo z njim. Dajmo ga na hitro od znotri pogledati, prav? A, stari, kaj pa to? V bistvu, zame lih prav zastopno. Hej, je pa tudi malo savna, a? Od koma? Kako sem se najedil? In grede, Mercedes-Benz Slovenija. Koliko od nula do nemogoče je, da bi prišel G-Wagon v testno floto? Dejte no.